Takle je bil včerajšnji malo da ne pravlični pogled iz morja na staromestno jedro Izole, ki je ob zabavah na plovilih privezane po more marsikoga spomnila na idilične Benetke. Rdeča nit je domačnost, istrska glasba, istrska hrana in pijača, kar lahko obiskovalci dobijo na naših štendih, na naših stojnicah. Ponudba je zelo pestra. In res, stojnice so se šibile pod težo dobrot. Domače vino in oljčno olje pa pristne istrske sladice, kot so kroštole in fritole, ki so jih cvrli kar na prostem. Istrske jedi 100 leta nazaj, ker naše none so, jaz imam 80 let, moja nona bila imela 150, ne? In je kuhala zmeraj in pekla to. Ne? Del dogajanja pa se je odvijal tudi na morju. Domače ribiško društvo je organiziralo 17-urni maraton v lovljenju rib. Na tekmovanju je 9 ekip, to se pravi 18 tekmovalcev. In bodo ustrajali celo noč do? Do 10. ure jutri zjutraj. Ribe in ostale morske dobrote so kraljevale tudi na kopnem. Za porcijo 10 sardel, ki so najprijaznejše do plitvih denarnic, je bilo potrebno odšteti 5 evrov. Največje sardele. Sardele na žaru je vedno zakon. Zakon od ribe in to v bistvu vsi imajo radi. Pregon čevapčičev in sorodnih mestnih dobrot z jedilnih listov načelno vsi pozdravljajo, a nekateri menijo, da svoboda pri ponudbi ne bi smela biti moteča. Zdaj se vsi nekako ne bojijo, v bistvu je strah, ne, tiste, da se na mesen upa več obrniti pleskavice, pa to, ker veš, kaj bo rekli, da je tisto, čeprav paše včasih, ne, boljše je dober čevapčič, kot stara riba na žaru. Ne. Včeraj se je rajalo pozno v noč, kako bo danes in jutri, pa je še najbolj odvisno od vremena.